Iščemo najharmonikarja Golice. Če želite glasovati za Aleksa Zelenika, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 8. Vsi tekmovalci se potegujejo za novo harmoniko Butolen. Med vsemi, ki pa boste glasovali, pa bomo nagradili nekoga, ki bo dobil brezplačno elektriko za pol leta, ki jo podarja Involta. Hitro glasovati za najharmonikarja Golice za leto 2020. Naj zmaga najboljši, najbolj karizmatičen in najharmonikar nasploh.